Drage gledalke in dragi gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Signal, kjer bomo razpravljali o aktualnem stanju slovenskega kmetijstva. V zadnjem času se je v kmetijskem sektorju pojavilo veliko nezadovoljstva, ki ga sproža razočaranje nad politiko in ukrepi vlade. Načrtovan je bil celo protest kmetov, ki pa je bil zadnji trenutek kontroverzno preklican. Nocoj se bomo posvetili analizi glavnih izzivov, s katerimi se spopadajo slovenski kmetje, ter ocenili, kako se ukrepi vlade odražajo na njihovem delu in življenju. Razpravljali bomo tudi o razlogih za nezadovoljstvo in pričakovanjih kmetov, o tem, ter o tem, kakšne spremembe in rešitve si želijo. Nocoj so z mano. Gregor Voga, predstavnik kmečke iniciative. Dobar večer. Dobar večer. Boštjan Slemenšek, prav tako predstavnik kmečke iniciative. Dobar večer. Dobar večer. In dr. Jože Podgoršek, nekdajni minister za kmetijstvo. Dobar večer. Dobar večer. Zdaj, če začnemo kar z najbolj aktualno situacijo, napovedan je bil protest kmetov, ki pa je bil zadnji trenutek odpovedan. Kaj se je zgodilo in kaj so bili glavni razlogi za ta protest? Gospod Voga. Kaj se je zgodilo, da je protest odpadel, bo je najbolj vedle naše krovne organizacije, naši pogajalci, sindikat, Zadružna zveza, Kmetijska zbornica. Mi kot kmečka iniciativa smo bili pripravljeni na protest. Skupaj smo ustvarili teh 30 zahtev, pol na željo teh pogajalskih skupin. Smo jih omejili na teh 7, ki jih je šlo naprej. Dobili so, neki so jih, teh 6 so jih, v bistvu jim je vlada odobrila, eno pač ne, te so za gozdne ceste. In na podlagi tega je bil pač protest preklican. Sprašujemo se, kaj je z ostalimi 30 zahtevami, ne? Kje so zdaj? To bomo mogli pa oni vprašati. Gospod Slemenšek, kaj pa so bile te vaše zahteve? Naše zahteve so bile pobrane iz celotne regije države Slovenije, ker naša kmečka iniciativa se je razvila tudi v celo Slovenijo. In vsaka od teh zahtev se dotika dotičnega kmeta v Sloveniji. Se pravi, vsak kmet se vidi vsaj v eni izmed teh zahtev. Zahteve, tako je rekel že kolega, smo mi dali na zbornico, na svet zbornice, katere so bile soglasno sprejete. In tudi v nadaljevanju niso kot takšne šle naprej. So bile deloma popravljene, deloma spremenjene. Teh 6-7, ko so pa šle naprej kot predmet prve pogajalske točke, so pa bile potem tudi izluščene se strani zbornice oziroma naših stanovskih organizacij in so oni določili, katere so. Je pa tako, kot vemo, da niso podkrepili ostalih oziroma ministrstvo se ni opredelilo do ostalih zahtev. Ker baje jih imamo toliko, da naša gospa ministrica Čalušič v svojem mandatu jih ne more predelati oziroma se opredeliti do njih. Pa lahko konkretno poveste teh 7 zahtev? Ja, zdaj tule, Voga, boš ti prebral. Bom se malo švindil. No, ta čas pa, gospod Podgoršek, kako pa vi ocenjujete nezadovoljstvo kmetov? Jih razumete? Ja, če pogledamo in slovensko kmetijstvo in kmetijstvo na ravni Evropske unije, v tem trenutku vidimo, da je ena velika rdeča nit ali stalnica vseh zahtev, vseh teh protestov, ravno tako imenovana zelena komponenta strateškega načrta skupne kmetijske politike oziroma zelena komponenta celotne skupne kmetijske politike. Tukaj, če mi dovolite nekaj misli, ko smo delali strateški načrt skupne kmetijske politike, takrat smo morali vsi ministri Evropske unije, vseh držav članic, upoštevati obvezne zamejitve sredstev za zeleno komponento, torej za te zelene nekmetijske vsebine ali pa vsebine, ki omogočajo trajnost narabo naravnih virov, torej 25% neposrednih plačil in 35% programa razvoja podeželja smo morali nameniti za te zelene nekmetijske vsebine. Zdaj, v Sloveniji smo takrat vsaj eno reč naredili, da smo pri drugem stebru, pri programu razvoja podeželja, med to zamejitev upoštevali tudi vse
kar gre in kar skoraj ne gre tja noter. Ne? Od OMD plačil, dobrobit živali, torej vse kopop ukrepe, vse ukrepe za stabilizacijo rastlinske pridelave, gradno rastlinjakov, namakalni sistemi in tako naprej, z namenom, da smo vsaj upoštevali maksimalen rabat pri prvem stebru. Sicer bi bile neposredna plačila še manjša, kot so že zdaj. Ne? Nekatere države Evropske unije so to delale podobno kot mi, nekatere ne, ampak nima, to je odločitev posamezne države članice. Sam menim, da smo tukaj vsaj v enem delu delali dobro, da imamo vsaj ta neposredna plačila vendarle više, kot bi imeli, če bi upoštevali vseh 25% obvezne zamejitve. Kaj pa to pomeni, teh 25% obvezne zamejitve? Na letni ravni se za neposredna plačila v bistvu namenja približno enako denarja, kot tudi v predhodnih letih, z enim dejstvom, da morajo kmetje za enako količino narediti nekaj več. Imajo več stroškov. In to je ta rdeča nit vseh teh protestov na nivoju Evropske unije. Ne samo več stroškov, tudi nižje prihodke. Kmetije, ki imajo več kot 10 hektarov njiv, morajo izvajati tudi obvezno praho 4% in tako naprej. Ne? In to je v bistvu resnično evropske kmete spravilo v res težek položaj. Na eni strani više zahteve večjih stroškov za enako denarja, kot ga je bilo prej na letnem nivoju za vse kmete, na drugi strani zmanjšanje produktivne zmožnosti in tudi produktivnosti zaradi prahe. In tukaj moram reči, smo bili ministri praktično prisiljeni, vse države smo bile prisiljene v te zamejitve, v te ukrepe, takrat to, ko smo mi delali predlog, osnutek strateškega načrta na nivoju Evropske komisije, to sploh ni bilo moč odpreti kot predlog predmet razprave, ampak je bilo to zgolj dejstvo. No in kot vidimo sedaj, vendar na nivoju komisije prihaja do prvih nekaterih resnih sprememb. Ne? Prvi odmik, torej ti protesti na nivoju Evropske unije so v enem delu dosegli svoj namen. Torej, države članice bomo lahko popravili, spreminjali strateške načrte, takrat, ko bo to Evropska komisija omogočila. In vidimo že prve rezultate. Praha, pri prahi se že dela odmik. Tudi na nivoju komisije se že predlagajo nekateri debirokratski ukrepi, se pravi zmanjševanje birokratizacije, manj nadzora pri kmetijah, pri majhnih kmetijah, kjer je v Sloveniji zelo veliko teh kmetij. Torej, morda tudi spremembe pri teh zelenih komponentah prvega in drugega stebra skupne kmetijske politike. Se pravi, v tem trenutku se vredno na nivoju Evropske unije kar malo lomi evropska skupna kmetijska politika. In če se bo to zgodilo, jaz upam, da bo tudi slovenska politika dovolj modra, da bo te spremembe, izboljšave za kmete prenesla tudi v slovenski red. Ne? To ni čist v slovenski pravni red oziroma v slovenski prostor. Ne? Ker ko bo Evropa dovolila, potem bo še vsaka država članica mogla to spraviti v slovenski prostor, oziroma vsaka država v svoj prostor, torej tudi Republika Slovenija v slovenski prostor. Ne? In tukaj, če pogledamo resnično te proteste, ne? Pustimo nacionalne nekatere izzive, ki jih imajo, ne vem, v Nemčiji zaradi kmetijskega goriva, v Franciji zaradi nekih dodatnih obdavčitev investicij na področju kmetijstva, ampak resnično je ta rdeča nit vseh protestov v vseh državah članicah ta zelena komponenta. Ne, če se spomnimo tudi protesta v Bruslu, ne, ki je bil resnično izjemen, ne, protest, ki je jasno nakazoval to nezadovoljstvo teh kmetov, ravno zaradi teh povečevanja stroška, zmanjševanja produktivne sposobnosti zaradi obveznih zamejitev, prahe in tako naprej. Torej, ti protesti, ja, spreminjajo skupno kmetijsko politiko na celotnem evropskem prostoru. In, kot sem že dejal, če bodo evropski kmetje uspešni pri teh protestih, verjamem, da bo dobro in boljše tudi za slovenske kmete. Ja, gospod Podgoršek, deloma se strinjam z vami, v celoti se pa ne morem strinjati, zaradi tega, ker Slovenija je čist specifična država, mi nismo nikakor, ne moramo biti kompatibilni evropskim kmetim, to se moramo zavedati. Ta kmetijska politika, katera se je sprejemala, bi rekel tako, ste vi rekel, na evropskem nivoju. Mi imamo tukaj, kar se tiče teh obvodnih pasov in te zadeve, imamo poostrene nadzore, imamo 15-metrske pasove, nimamo 5 pa 3 metrov. Štartno je bilo to celo 40 metrov in potem se to nekje sklepilo na 15 metrov in 5 metrov, ne, Grega. In tudi drugo je, v Sloveniji trenutna politika je tak narejena, da zagovarja velike korporacije, kot so Panvita in, ne vem, bi rekel, velike. Mali kmet v Sloveniji ni pa vreden nič. In če bi se tu uvedla degresija, tako kot je bila predlagana z strani kmečke iniciative in tudi
cele Slovenije, takrat bi na podlagi tega bi mi velike korporacije omejili in določena sredstva razporedili majhnim kmetom. In s tem bi mi omogočili tistega majhnega kmeta, da bi zrastel na nek zadovoljiv nivo, da bi lahko sploh preživel svojo družino. Ne pa, da mora biti vsak mali kmet, mora hoditi v službo, sploh, da lahko svojo družino preživlja. Moramo se pa tudi zavedati, da velike korporacije 4% kmetijskih zemljišč obdelujejo, 33% nepovratnih sredstev pridobavljajo, črpajo. Se pravi, tudi tu ni pravično in tukaj obvezna mora biti degresija. S tem, da tudi moramo vedeti, da varuhi slovenske krajine so mali kmeti. Ne? Meni se zdi, da se tu strinjamo. Gospod Pogoršek. Absolutno se strinjam s vami. Jaz sem sicer na nek način bil res minister, ko smo pripravljali osnutek strateškega načrta in da smo imeli srečo ali smo morali, da smo ravno v tistem trenutku minister, to bo pokazala zgodovina. Ampak vendarle, sem pa zelo vesel in ponosen na nekatere korake, ki smo jih naredili ravno zato, da pomagamo majhnim kmetijam. Prvič v zgodovini Slovenije smo sploh uvedli degresijo. Zdaj, a je dosti velika, a je premajhna, je to drugo vprašanje, ampak začetek pa je narejen. Ne, degresijo na neposredna plačila. Prvič v zgodovini Slovenije je uvedena degresija na neposredna plačila. Pri OMD-jih smo potem samo sledili isti logiki približno. Ne? Prvič v zgodovini je bila omejitev, če se spomnite, na 800 tisoč evrov za velike in majhne kmetije za investicije na področju, za investicije na področju kmetij, ne glede na velikost. To je bilo jasno pogajalsko izhodišče, ki smo ga na koncu tudi zapisali v strateški načrt. Ne? Zapisali smo tudi, da ne omogočamo veriženja istih investicij v istem programskem obdobju. V mislih smo imeli tako imenovane, vemo, takrat v letih 2019-2020 so se verižili nekateri kombajni in tako naprej. En in isti je kupoval isti stroj. Ne? Tudi to smo zapisali v strateški načrt. In degresija pri največjih prejemnikih, torej zmanjševanje, jaz verjamem, da je bila lahko še bolj ambiciozna. Dolgo časa je bila v igri tudi kapica. Dolgo časa je bila v igri tudi kapica. Ne? Ampak na koncu, ko smo se usklajevali z vsemi deležniki, ne? Tudi torej, z vsemi, prav z vsemi, obema zbornicama, torej kmetijsko-gozdarsko zbornico, zbornico kmetijsko-živilskih podjetij, zadružno zvezo mladimi kmeti in sindikatom kmetov, a ne? To so bili nekako ključni sogovorniki, na koncu smo vsi skupaj sprejemali kompromise. Vsakdo je nekje malo popuščal. A ne? In tudi ta kapica je šla v degresijo in ta degresija je prinesla višja neposredna plačila za prvih 8,4 hektare, torej za najmanjše ali pa za majhne slovenske kmetije. Ne? Torej neki korak je bilo v tej smeri narejenih morda premalo ambiciozno. Tukaj se strinjam. Ampak na koncu, veste, ko smo delali končne kompromise, ne? Takrat smo resnično iskali kompromisne predloge z vsemi, prav vsemi deležniki. Ne? In sem pa vesel, da je vsaj do nekih takšnih korakov prišlo, ki nakazujejo smer morda tudi bodočega dela. Zdaj, ali se bojo te stvari v strateškem načrtu spremenile ali ne, to je pa stvar zdaj aktualne oblasti. Na to pa nedomno, noben strateški načrt ni povsem dihta ali zaprta, ne? Je pa res še nekaj drugega. Ne? Ravno zato, ker smo vedeli, da slovenske kmetije, ali pa da zelo malo slovenskih kmetij je v preteklem obdobju uspelo pridobiti finančna sredstva za investicije. Ne? Smo želeli ta krog upravičencev vendarle, ali pa prejemnikov sredstev vendarle razširiti. Verjetno se vsi spomnite, ne? Dodatka 310 milijonov evrov za drugi steber, torej za program razvoja podeželja, za investicije na področju kmetijstva, z namenom, da bi vendarle bistveno več kmetij, ne samo velikih prejemnikov, dobili ta sredstva. Ne? S temi zamejitvami... Nepravilno porazporejeno. Ampak so jih... Ne, teh 310 milijonov je vključenih v strateški načrt, res pa je, da ta pravila, kot ste vi rekli, je pa stvar vsakega razpisa, koliko sredstvo velja za podjetja, koliko za kmetije, mi smo dodali še četrto dimenzijo, ne, tudi te majhne kmetije, ki smo rekli, to so tiste kmetije, ki prej v prejšnjem programskem obdobju niso bile niti upravičene, ki so bile premajhne po obsegu površin, niso bile upravičene do investicijskih sredstev. Ne? Ja, in smo še celo to skupino prepustili prav do investicij, celo pod bistveno manjšimi birokratskimi zahtevami. Ne? Ker smo vedeli, da tudi majhne kmetije potrebujejo investicijski denar. Ne? Torej nekaj korakov je bilo narejenih v tej smeri. Pri sklepanju skupne kmetijske politike so bili pa odgovorni, tako ste prej rekel, Zadružna zveza, zbornica in vsi, bi rekel, te veliki akterji. Ne? Ker degresija, če čemo mi na neposredna plačila, ne, bi se mogla začeti pri 60 tisoč evrov, kar pomeni 340 hektarjev
površin in kapico na 100 tisoč evrov. Sedaj je učinek degresije za cirka 1,3 milijone, kar je kot 1% celotnih sredstev. Ne? In to je velik uspeh pri investicijskih intervencija za spodbudo pa kmetijska gospodarstva prejemajo sedaj 33 sredstev, pa čeprav deluje skupno zgolj 4%, to je tisto, kar sem vam prej povedal. Ne? Ne, ampak, tukaj, ampak dobijo tukaj dost več, oni dobijo dost več tudi finančnih sredstev in finančnih poročil kot podjetij. Kmetijsko gospodarstvo Lendave izkazuje bilančni dobitek za leto 2022 slabi 7 milijonov evrov. Pa je 4,5 milijona evrov na računu. Ob tem si lahko vsako stvari lastno mnenje. Ne? To vas moram dopolniti. V sami razdelitvi sredstev na posamezne ukrepe za investicije, za živilsko predelovalni sektor in tako naprej, ni v strateškem načrtu ni zamejitve na tip kmetijskega gospodarstva. Ampak je to ta zamejitev pri posameznem razpisu, torej to ni del strateškega načrta, ampak posameznega razpisa, ki ga pa, tlep, pa Podgorška ni več zraven. Ne? Vem, da ni. In to je pa stvar aktualne politike trenutne kmetijske, politike, ki objavi razpis in v razpisu je pa zamejitev. Se to pa vsi vemo, toliko denarja za enega, drug tip in tretji tip in četrti tip kmetije. Trenutni vladi protest kmetov je samo eden v vrsti protestov, ki se vrstijo, poleg tega in stav kot zdravnikov, potem klicateljev na 112. Gospod Voga, imate občutek, da ste slišani strani vlade, da vas ta vlada razume, da vam prihaja nasproti, da bo sprejemala zakonodajo, ki bo kmete zaščitila, slovenskega kmeta zaščitila? Tak le bom rekel. Na prvo žogo te zahteve, ki so jih potrdili, na prvo žogo za ušese kmeta so, ne? Ampak te zahteve so tako megleno sprejete, dvoumno napisane, mislim napisane, pogojene, ne vemo, ko se bo zgodil. Tam v tistem sporazumu, ko so ga podpisali, na primer v prvi vrsti piše, da pogajanja se zaustavijo. Po moje zaustavijo se za tati šest, ko so le, če bojo to speljali tako, so se so obljubili, vse je vse v redu. Ni kaj. Kaj pa onih naprej? Kam so oni dali? Kdaj se bojo začeli pogovarjati naprej? To je zdaj vprašanje, ne? In mi smo zahtevali, kmečka iniciativa, da gre vseh 30 zahtev do ministrice, pa naj potem ona izbere ven tistih 5-10, ki jih lahko ona v svojem mandatu, rečem, mandatu, spele. Zdaj pa, mi smo predlagali 30, svet zbornice je potrdil to, naprej jih je šlo 6, tistih oziroma 7 ključnih, ostalih se pa zdaj še točno ne ve, ko bo, kam so jih dali, kjer predali, ali bojo ali ne. No, ne tukaj povem, da smo povabili tudi KGZS in sindikat kmetov v današnjo oddajo, pa so vabilo nažal odklonili. Zdaj pa gospod Slemenšek, vaše mnenje, vas vlada posluša, boste šli spet na ulice, ste optimist? Lejte, ne vem, jaz v prvi vrsti sem proti protestom, to absolutno. Ljudje, kmeti smo zbrali tole, kar smo zbrali. Če nas vlada ne bo poslušala, če ne bo, po moje tudi tukaj strani naših pogajalcev oziroma stanovskih organizacij, ni bilo pravilno predstavljeno, ali je bilo, ali ni bilo, ne vemo. Vzeli so prvo zadevo, kar so jo pač dobili. Lahko bi to malenkost bolj se zaostrila zadeva. Če se ne bo zadeva odvila v pravo smer, kmeti so na trnih, kmeti ne bojo mogli zdržati, ker slovensko kmetijstvo gre v propast. Pustimo tiste podjetja, katera delujejo, ona bo delovala. Ampak kmet kot kmet, slovenski kmet, je tist, ki je kmet iz rojstva in iz malih kmetij izrastal. In tudi ta velik je izrastal iz malih kmetij. Pač po, ne vem, bi rekel, neposrednih okoliščinih ali oziroma narobe zapisanih, bi rekel, SKP-o oziroma določenih predvidil, ki jim je dal možnost, da so zrastli ali kakorkoli, na kakršenkoli način z delom
do komavca si lahko človek znuca roke, pa da bo imel to, kar ima. Mislim, vemo vsi, kakšen je kmetijski del in vemo, koliko truda vlaga 24-8, ne 7, 24-8, da lahko kmetijo peleš tako, ko je treba jo pelati, pa zadovoljivo. Točno, to je na koncu potem spet vse vodi do hrane in kmeta. Je tudi strateško vprašanje to, ne samo za preživetje kmetov. Gospod Voga. No, na primer, hotel sem sam dodati. Zdaj je, prej je bil gospod Podgoršek minister, zdaj je Čalušićeva. Nekdo bo prišel naslednji. Vse se vrti nekje na političnem parketu. Zakaj se mi ne zavedamo, da konkretna situacija v kmetijstvu je kot šah igra. V prvi vrsti gremo s kmetom. Vsaka, da ne bom rekel, vlada, vsi v prvi vrsti žrtvujejo kmeta. Ampak ne zavedajo se, ko kmet pride do konca šahovnice, vrne je edina figura kmet, ki vrne kraljico. To do zdaj se še noben ni zavedal. Gospod Podgoršek, ko pogledate trenutno kmetijsko politiko, trenutno ministrico, kako vi vidite situacijo, kaj bi vi naredili drugače, če bi bili na njenem mestu? Mislim, lahko povem čisto jasno stališče glede sodelovanja in vključevanja kmetijskih organizacij v ključne odločitve, ko so se sprejemale tudi v času mojega mandata, ne. Če sem malo morda provokativen že na začetku tega odgovora, ne, verjetno bi morala tukaj sedeti ministrica, aktualna ministrica, ne bivši minister, potem je bila razprava zagotovo povsem drugačna. Ne. Ampak ok, razumem tudi to nastalo situacijo, ampak v času, ko je nastajal strateški načrt, ko smo pripravljali zakonodajo, sam sem bil minister 18 mesecev, ne, to je manj kot je aktualna vlada že na delu, v tem času smo sprejemali kar nekaj zakonodaje in tudi strateški načrt o predsedovanju. Ne? In pri ključni zakonodaji in pri strateškem načrtu so bile kmetijske organizacije izjemno vključene. Ne? Zdaj, sam še vedno obžalujem, da nismo mogli več sredstev nameniti k pridelavi hrane. To je bila zahteva Bruslja, preko katerega nismo mogli iti. Kaj pa bomo naredili s temi sredstvi v prvem in v drugem stebru, kateri so po ukrepi bodo, kateri ko po ukrepi bodo in tako naprej. To pa ni bila več stvar niti mene, niti državnih sekretarjev, ampak so to delali vsebinci na kmetijskem ministrstvu, za kar sem zelo hvaležen, v močnem sodelovanju, kar sem pa res še posebej hvaležen, kmetijsko-gozdarske zbornice, v enem delu tudi sindikata. Ne? Močnem vsebinskem sodelovanju. Potem na koncu je bila, bom rekel, na pol politična odločitev, samo to, da iz nekih 30 ukrepov SOPO skrčimo zadevo na obvladljivih 15-14, niti ne več na pamet, koliko že je, ukrepov, zato da so finančne spodbude za posamezen ukrep sploh primerne za tisti trud, ki ga mora nekdo dodatno vlagati, da se nekaj zgodi. A ne? In to je tisto, kar mislim, da je ključno. A ne? Ravno tako pri proizvodno vezanih plačilih, katerih so bili dolgo časa predmet diskusij, še v času priprave osnutka. A ne? Tam smo se mi zelo jasno in takoj odločili, da to ne more biti politično vprašanje in smo jih določili izključno na podlagi stroke, torej izračunov agrarnih ekonomistov z dr. Erjavcem na čelu. Ne? In kar, ko so izračunali sektorje v težavah, za te sektorje smo se potem na koncu odločili, edino spet pol politično odločitev je bila, koliko sektorjev sploh vključimo, da ima sploh še smisel imeti proizvodno vezana plačila, ker je tudi zamejitev sredstev tista žal, ne, bila ločnica, do kam se sploh še splača imeti in tako naprej. Ne. Torej, potem, ko smo sprejemali zakonodajo, zakon o zaščiti živali, tudi v času mojega mandata smo sprejemali dopolnitev tega zakona o zaščiti živali, ki pa je doživel v manjšinski vladi, ki jo je vodil gospod Janša, podporo 78 glasov za, en sam proti. Zato, ker smo delali s roko, ker smo bili pri vseh poslanskih skupinah, ker smo delali z deležniki, ker smo delali z veterinarsko zbornico, smo bili na veterinarski fakulteti, smo šli na zavetišče pred sprejemom zakona pogled, a je sploh izvedljiv in tako naprej. Skratka, zato, ker smo delali z deležniki. In verjamem, o ja, vse kakšno zadevo se vedno prisilen zaradi evropskih direktiv in tako naprej vnesel posamezno zakonsko zadevo, ne, ker je prenos v pravni red posamezne države. Večina ostalih vprašanj smo pa veliko krat rekli, tudi sam sem prosil deležnike, povejte, kaj mislite, da je prav, povejte, kaj bi radi, bomo to zakon napisali, sploh v tistih delih, kjer nam Bruselj ne diktira tempo. A ne? Ne vem, jaz sem zelo vesel tudi na spremembe zakona o kmetijskih zemljiščih, ker smo bistveno olajšali
postopke komasacije in namakalnih sistemov. Želeli smo se tudi v drugačen prednostni vrstni red pri nakupu kmetijskih zemljišč. Žal ni bilo prave politične podpore in še enkrat, ko smo šteli roke v državnem zboru, nas ni bilo dovolj, da bi lahko šli tudi preko malo bolj ambicioznih nekaterih korakov. Ampak vendarle, vključevanje stroke, vključevanje deležnikov v pogovore, pa menim, da smo to ves čas počeli. In tudi ne samo se pogovarjali pri ključnih vprašanjih, sem prepričan, da tudi poslušali. Seveda, še enkrat ponavljam, ključna debata je bila vedno, zakaj toliko denarja iz strateškega načrta namenjamo tej trajnostni rabi, zeleni komponenti in tako naprej. Ne? Kdorkoli bi bil v tistem trenutku minister, bi ta denar moral dati v drugo smer, torej v to smer zelene komponente. Moral dati. Kaj pa smo mi v to zeleno komponento zapisali pa nastajalo na tem strokovnem področju? Torej, tukaj se sam kot minister sploh nisem opretil. Če lahko nekaj dodam. Absolutno podpiram to, da se je dal v zeleno komponento. Tudi sam sem ekološki kmet, obdelujem 82 hektarjev kmetijskih površin, ampak moja prioriteta prejšnje, sedanje, prihodne vlade oziroma moje videnje, kaj bi mogla biti absolutna prioriteta za na predmetu samooskrbe. Slovenija brez vsakega problema je lahko samooskrbna. Ampak problem je, obvezno bi bilo treba zagotoviti masne bilance in ogromno sredstvo bi mogli prerasporediti za skladiščenje slovenskih proizvodov, kar Slovenija nima trenutno urejeno. In denar se tala za določene zadeve, ki so po moje mišljenje brezpredmetne, nimamo pa kapacitet skladiščenja. Imamo tržne viške, trenutni, ki nastajajo in jih je treba prodati. To ima sploh problem z zelenjadarji in masne bilance se morajo uvedeti in pri poljedelstvu, in pri žitnici, in pri vseh. In Slovenija 100% proizvaja za dovolj hrane za slovenski narod. In to bi mogla biti prioriteta predhodne, zdajšnje in prihajajoče vlade za slovensko kmetijstvo. Gospod Podgoršek. Tukaj mislim, da se lahko vsi podpišemo po to izjavo. Ne? Zadnja stvar, ki sem jo naredil kot minister na kmetijskem resorju, so bile masne bilance, začenši na rdečem delu, torej na svežem mesu. In smo takrat ambiciozno začrtali zadevo. Takrat sva jo podpisovala ta pravilnik o masnih bilancah z kolegom ministrom Počivavškom, ki je bil odgovoren za trgovino, torej po zakonu sva morala biti oba dva podpisnika. Sva podpisala na zahtevo takrat trgovine oziroma gospoda Počivavška, smo dali 18-mesečno prehodno obdobje, zato da se bi lahko uvedle vse procedure za sledenje na rdečem mesu. Ambicija je bila, da začnemo z rdečim mesom, ki bo po takratnem vedenju najbolj problematična skupina in v nadaljevanju na podlagi teh izkušenj peljemo masne bilance tudi na ostale, na rastlinski del, smo tako rekli, no? Da ne bomo zdaj po posameznih področjih šli. Ne? Ampak že pri mesu je bila narobe sestavljena, ne? No, pri mesu je bila takrat zastavljena kar dobro, ampak zdaj je drugače, ne? Zdaj se ne izvaja, oziroma, še ne. Oziroma nadzori se niso po strani v nadaljevanju zadeva, ker tudi, če je bilo meso pripeljano iz ovoza in je bilo v Sloveniji predelano, prepakirano, je potem tudi cenzus slovenskega mesa, slovensko porekla, je tako? Ne, drži. Masne bilance, ne. Ne je bilo, 100% ne je bilo. V pravilniku mogoče ne, ampak po nadzor je tu popišno. Klobasa iz španskega mesa, krajinska je imela krajinska klobasa. Tako. Na leku gor. Drži. Ne, to vse vemo. Tudi meso, ki bo samo narezano v Sloveniji, imelo potem slovenski znake. S tem smo imeli zelo veliko težav, ker smo rekli, da bi to radi naredili. Ampak zdaj, če gremo v masne bilance. En del te teme je zelo... Samo malo, da zaključim. Pri masnih bilancah smo mi zelo jasno napisali, da se zahteva sledljivost od kmeta do potrošnika. In če je bilo vse štiri enote pri mesu, ne, rojeno, rejeno, zaklano, predelano v Sloveniji, če je bila kakšna od teh že, ki je druge moralo, bi to zelo jasno v masni bilanci zavedeno. To pa mi pa, masne bilance pa ne govorijo o označbah domače, predelano v Sloveniji, o tem pa masne bilance ne govorijo. Ne? In trgovski centri so potem to drugače opredelile in potrošnik slovenski ni bil pravilno osveščen. Ne? Masne bilance še to, kar smo mi spravili v pravilnik, še niso zaživele. Zato, ker je bilo prehodno obdobje do oktobra lani, no, pred uveljavitvijo so se pa začele na ministrstvu delati spremembe skupaj s sogovorniki
In ne vem zdaj točno, kaj se je v teh masnih bilancah zgodilo in da se že izvajajo ali ne. Vem, da je prišlo do sprememb v tej meri, da se označuje manj natančno, kot smo takrat mi v prvotnem delu zapisali. Na trgu je bilo samo na dva meseca, na potrošniški mizi, ki je bilo rojeno, vzrojeno in tudi rejec je bil rejec zaveden, ampak potem se to zelo hitro ukinali in tudi nadzori so se poslabšali in vse je takoj padlo. Isto pri zelenjavi. Ne? Pri zelenjavi imamo predelovalce zelenjave, zelenjavo proizvajajo, ko mu je zmanjka, jo gre nabaviti drugim konkurenčnim, jo prepakira in jo proda. In to so največji profitkarji, ki jo prodajajo pod slovensko poreklo. In tu nadzora ni. To je treba skladišče, nadzor, poostriti obvezno. In bo slovenski ljudje bo jedli slovensko kvalitetno meso, kvalitetno zelenjavo, kvalitetno moko in kvalitetni kruh. In zato se je treba boriti, da ostane slovenska proizvodna v Sloveniji. Ker moramo se pa zavedati, da kmetijstvo je osnovni steber gospodarstva. Iz kmetijstva izhaja vse. Morda samo en stavek, ravno pri skladiščenju se absolutno strinjam, zato je v strateškem načrtu so napisane tako imenovane skupinske naložbe, namenjene, ne zgolj, ampak predvsem smo imeli v mislih zadruge, ne, za skladiščenje vsi vemo žita, ne, ker v Sloveniji ob žetvi moramo, zaradi tega, ker imamo skladiščni kapacitet, žita odpeljati iz države in potem pripeljamo po drugačnih cenah nazaj v Slovenijo. In tudi kvaliteta je verjetno drugačna, ampak v tem trenutku, zato smo, to smo zapisali v strateški načrt, celo enotno 50% sofinanciranje namenjeno za ta del, za te skupinske naložbe in jaz sem vesel, da zdaj po mojih informacijah nekatere zadruge že zelo ambiciozno načrtujejo skladiščenje, povečanje skladiščnih kapacitet na področju žita. Ne? No, spoštovani gostje, najlepša hvala za zdaj. Drage gledalke in dragi gledalci, čas je za kratke oglase. Dragi gledalci in drage gledalke, dobrodošli nazaj v oddajo Signal, kjer smo sredi pogovora o slovenskem kmetijstvu. Po to vlado je bilo tudi kar nekaj govora o zaščiti živali, o divjadi, o zverih. Gospod Voga, vi ste tudi lovec. Kakšen je vaš komentar na vse skupaj? No, naprimer, glih ta zahteva o zverih je strani vlade, če gledam, všečna za kmetovo uho, obenem za lovca, ne kot tizga izvajalca teh ukrepov, je pa malo težje. Ne? Naprimer, če damo konkretno jelenjad, dela škodo, enostavno so rekli, bojo dvignali 50% odstrela. Ne? Moramo vedeti, da tu ni samo odstrel jelena, ki ima lepe roge, ne? Za njim še potegne strukturno, ne? Je treba odstreliti na enega jelena, še košuto, junico in dva teleta, to je vsaj 4 kose minimalno, da se to pogreje. Kar je drugo, zaskrbljujoče strani lovskih oči je poprečna starost lovca je nekje okoli 63 let. Da dvigneš plan 50%, ne vem, kdo ga bo to realiziral. A vsi vemo, divjad je vlasti države. Lovci, Zavod za gozdove je načrtovalec, lovci oziroma Lovska zveza je izvajalec. In mi v kmečki iniciativi smo dali zahtevo nadar, da škode, katero povzročajo, bodi si zveri, bodi si divjad, predvsem jelenjad, divji prašič, da prevzamejo odgovornost država. Da se to lepše sliši, to je tako, da bi moje krave se pasle na moje zemlje, grejo čez, to Boštjanove, sem odgovoren jaz, kot lastnik, ne kot tis pastir, ki so mu šle. In tu prihajajo razhajanja, ampak drugače, če zgli zale na temo lovstva, za zveri, preveč umešavanja je tih nevladnih organizacij, jaz jih imenujem rdeče kapice. Če stroka reče eno, drugo,
Ne vem, zakaj pol se z nevladnimi organizacijami to poruši, naprimer, ko plan Zavod za gozdove naredi plan, ministrstvo za notranje vire bi ga naj potrdilo, če so ti tako imenovani stroka, se vmešajo neke druge organizacije nevladne in to porušijo, potem pa dobesedno prekupčujejo s tem planom. Če gremo na zveri, en problem je tudi videnje. Ukinili so enostavno tako imenovana mrhovišča. Ne? Če bi še to ostali, bi mogoče ki kakega medveda in volka obdržali v gozdu, mislim v gozdu, na njegovi lokaciji, ne? Ker pač tam je imel nekog lažji dostop za preživetje. Zdaj tega ni, ki ima najlažji dostop do hrane na pašnikih. Pa ne samo nevladne organizacije, ki ste jo imenili, tudi Tina Gaber se je zadnjih par mesecev umešavala. Spomnimo se samo primera, ko so kmetiji možgan oduzeli krave praktično čez noč. Sicer so jih potem vrnili, ampak vseeno je bil tukaj celoten zaplet. Ampak zdaj, če gremo naprej, me zanima, gospod Slemenšek, vi ste prej omenili, da se ne more primerjati slovensko kmetijstvo z evropskim kmetijstvom. Kakšne so tukaj razlike, kaj so posebnosti slovenskega kmetijstva? Posebnosti slovenskega kmetijstva je, že moramo vedeti, že po strukturi, po veličini kmetijskih površin oziroma poprečna slovenska kmetija je 6,7 hektarja. Ne? Avstrijska ali nemška, ne vem, je 20 hektarjev, nemška 50 hektarjev. In to moramo vedeti, da večje, ko so obdelovalne površine, manjši so stroški, ker potegne manjšo, bi rekel, bolj smotrno obdelavo in ležjo obdelavo. V Sloveniji moramo vedeti, ne vem, tule dol Idrija, Kobarid, te dol noter, imamo zelo razgibano področje, katere zelo radi vsi mestni ljudje uporabljajo za sprehode v naravo. In vsi radi vidijo, da je zelo lepo obdelano, počiščeno. Nihče se pa ne vpraša, kdo se matra na teh pobočjih in teh hribih. In tu smo spet pri teh dodatnih OMD plačilih. OMD plačila nekje dodatka dobi kmet za takšno oteženo obdelavo, katera ročna hektar travnika, ne vem, ročno tudi jaz imam nekaj takih travnikov, da jaz z mojo družino obdelujem, ne vem, 2 dni. Vsi fizično delamo, se pravi 6-7 ljudi, fizično delamo. Imam v ravnini travnik, ko dam kose na traktor in se pelem, v isti 2 dneh jaz pokosim in pospravim sam 30 ali 40 hektarjev. In potem ta hribovski kmet z težkim obdelovalnimi pogoji dobi 150 evrov dodatka, katera mu želi vlada 50% še obdavčitev dati na to. Ne vem, a je to primerno? To ni primerno temu. No. Gospod Podgoršek, vi ste bili tudi minister v zelo nehvaležnem času pandemije koronavirusa, ampak vseeno je bilo kmetijstvo kar na agendi, tudi v času vašega ministrovanja. Pa je v Bruslju posluh tudi za manjše kmete? Obstaja tam želja po zaščiti manjših kmetij ali je, kot smo prej slišali, predvsem interes na strani velikih kmetijskih korporacij? Ja, mi bi si želeli, da bi bilo v Bruslju več posluha za manjše kmetije. Vsaj, ko pogledamo kmetijstvo v Sloveniji, se bo sem strinjal s povedanim. Še več, mi se zavedamo, da bo v Sloveniji verjetno na posameznih območjih z omenjenimi dejavniki, ko govorimo o gorskih, hribovskih kmetijah, kmalo postal problem vzdrževanja planinskih pašnikov na območjih, kamor na novo prihaja volk. Ne? Ko smo bili še na ministrstvu z ekipo, smo naročili študijo, kje v Sloveniji je sploh možno obvarovati z ograjami domačo žival pred volkom in v katerih delih Slovenije to zaradi konfiguracije terena in tako naprej, to dejansko fizično ni mogoče. Ne, in mehne kmetije na gorskih hribovskih območjih in pa planinske pašnike, agrarne skupnosti bodo čutile slej kot prej težave zaradi volkov, da ne rečem še kakšnega šakala, ki nam je v enih delih Slovenije tudi malo ušel izpod nadzora, ponovno zaradi predolge zaščite, ker je bil zaščitena vrsta predolgo časa. Tako da tukaj imamo kar nekaj teh resnih zadreg. Tukaj vendarle lahko poudarim, da Slovenija lahko s posameznimi iniciativami malo spodbudi tudi Evropsko komisijo k nekaterim spremembam.
Ko smo bili predsedujoči, seveda takrat je ta glas malo močnejši, kljub temu, da si majhen, si pa predsedujoči v tistem danem trenutku. Takrat sva z ministrom Vizjakom, ki je bil minister za okolje in prostor, poslala skupen dopis na Evropsko komisijo za manjšo zaščito volkov zlasti na območjih, volkov in medvedov zlasti na območjih Evropi, kjer na tistih regijah Evrope, a ne, kjer so te staleži v ugodnem stanju, če smo ravno zdaj pri zvereh. No in rezultat tega je vendarle sedaj tudi predsednica Evropske komisije je napovedala spremembe, torej manjšo zaščito na teh območjih za volka in za, mislim, da predvsem za volka zdaj v tem trenutku govorijo. Ne. Torej, posamezne iniciative lahko ogledajo luč sveta. Zdaj, kar se tiče teh manjših kmetij, tudi v strateških načrtih, ne, Evropska komisija je zahtevala od vseh držav članic, tako imenovano, prerazporeditveno plačilo. Torej, mi smo to dosegli v enem delu z degresijo, ne. S tem, da ja, Slovenija je tukaj res specifična, ker ima v deležu, v strukturi kmetij, ne, tako velik delež majhnih kmetij v primerjavi z ostalimi, da pri ostalih ni, bi ta degresija dosegla povsem drugačen učinek za majhne kmetije, kot se je to zgodilo v Sloveniji. Ne. V Sloveniji govorimo o nekaj evrih na hektar, ne vem, koliko je 10, 15, ne vem, čisto na pamet teh številk, na hektar, zato tistih 8,4, ne. Recimo, poznam primer francoskega kmetijstva, ne, ko so s francoskim ministrom klepetala o poprečno veliki kmetiji v Franciji, tam je poprečje 8 ali 69 hektarov in 90% kmetij je v rangu plus minus 10 hektarov. Torej, tam so kmetije tako velike in samo peščica je majhnih, ne, in takšna degresija, torej s to resnično lahko pomagaš tem manjšim kmetijam. Ne. Mi smo se v Evropi ukvarjali predvsem še z nečim drugim. Ne. Slovenija ima tako veliko majhnih kmetij, ko smo se pogovarjali o prahi, o kolobarju, torej o teh obvezni pogojenosti. Ne. Po prvotnem predlogu takrat Nemčije predsedujoče bi moral slovenski kmet, ki je malo večji od enega hektara njiv, oziroma ki ima malo več kot en hektar njiv, izvajati vse te ukrepe, praho in tako naprej, kolobar, v primerjavi, ne, s ostalimi kmetijskimi državami ali pa kmeti v ostalih državah, kjer bi bila ta meja še vedno 10 hektarov. Ne. Torej, tukaj smo izvajali izjemen napor in uspeli. Torej, tudi za slovenskega kmeta velja meja 10 hektarov, ne glede na te velikostne razrede. Kajti na koncu moje stališče je bilo, da na polici smo v skupni Evropi s prostim pretokom blaga vsi enaki. In potem imamo tudi kmete pod enakimi pogoji, kar se tiče samega kmetijstva. Ne moramo imeti, ker smo drugačni, ampak saj pri teh mejah, ki jih Evropa postavlja, pa moramo biti enaki. Ne? Zdaj, kar se seveda tiče teh majhnih kmetij, v Sloveniji sem sam osebno prepričan, ne, da zlasti na teh gorskih ribovskih območjih, sta prej gospoda pravilno ugotovila, ne, se ljudje sprehajajo, tem imamo mi turizem. Tudi, če gremo pogledati, s čim se promovira Slovenija kot turistična destinacija, ne, se promovira predvsem slovenskim podeželjem in zato sem prepričan, da bi lahko v enem delu tudi ta panoga pomagala obdržati to slovensko podeželje v takšni kondiciji. Zaradi teh kmetij na gorskih in hribovskih kmetijah imamo mi Slovenijo lepo, obdelano, poseljeno. Ne, in tem kmetom, če se peljamo malo po Sloveniji, bi mogli dati medaljo, ne, pa obdavčitev. Ne. Priznanje, da sploh delajo na teh kmetijah. Oprostiti davek na katastru. Verjetno na mrsike narediti, ne? Da sploh delajo na teh območjih. Ne? Ko sem hodil kot minister okrog, tudi s kakšnimi drugimi razlogi, ob kakšnih vetrolomih in tako naprej, smo hodili po nekaterih travnikih, kot je še zgoj, zari komaj peš, ne da bi še kaj tam kosil. In to so resnično, v nekaterih delih Slovenije so to resnično težki pogoji in rabijo posebno pozornost. Ne? Resnično rabijo posebno pozornost. In še to bi dodal, ne? Tudi omenjene dejavnike so se zdaj odporedelili, točkovanje nad 500 metrov nadmorske višine, kar je popolnoma neprav. Točkovanje bi moglo biti, oziroma moglo bi biti tako, kot je bilo nekoč na Gerke, ker mi imamo v Sloveniji na 300 metrov nadmorske višine, da, lahko večje strmine, kot na hribih, in naklon na Gerk mora biti, da, in nič drugega. To je konkretno, da, jaz prihajam z Kozjanskega, ne? Da. Kozjansko, da, že ime povedani, za primer, imamo za nas zelo velik kmet, ne? 55 hektarjev zemlje obdeluje na Kozjanskem. Je z tem ukrepom višino 500 metrov zgubil omedeja okoli 4000 evrov. Ne? Naprimer, letališče Cerklje na Gorenjskem, 530 metrov nadmorske višine, je pa v tem rangu. Ne? Ja, on pa dobi podporo. To ne morem. Ja, to se strinjam z obema. Sicer je prišlo do spremembe plačil, predvsem na pobudo tako imenovanega sveta za OMD območja, posvetovalnega organa ministra. Ja.
smo spremenili ta sistem. Potem, ker smo vedeli, da so šla izplačila izključno na točke, a ne, smo šli tudi v revizijo celotnega točkovalnika Slovenije. Začel ta proces še pri mojem mandatu, nekje na sredi se je vlada zamenjala in na koncu ga je ta vlada zaključila. A ne. In da, ko smo dajali izhodišča in že popravljali izhodišča, smo tudi mi, tukaj ne bežimo od odgovornosti, spregledali to mejo 500 metrov. Ampak, če bi dokončali in imeli potem tudi predstavitev, ker eno mestno smo že imeli in smo rekli tega, bo kvar, da gre v javnost, ker nas bodo žive odnesli iz ministrstva, ne, na območju z omenjenimi dejavniki smo spreminjali izhodišča in dali ponovno izračun inštituciji, ki je to delala po javnem naročilu. No, ampak potem pravim, smo mi zaključili svoj mandat, bi verjetno šli v ta popravek. Tukaj imamo mi resnično problem nadmorske višine. Ne? Resnično problem nadmorske višine, ampak vendarle, ta točkovalnik ni fiksen. Ne? Da se spremeniti. Ne? Seveda se da spremeniti. S posluhom vlade. S posluhom se bi dal spremeniti in ne, brez dodatnih finančnih sredstev, s prerazporejanjem teh 48 milijonov, ker jih sedaj OMD imajo na letnem nivoju. Ne. Torej, to ni zahteva po dodatnih finančnih sredstev, ampak po prerazporeditvi. Seveda bo spet potem neka skupina, ki bo se je nekaj zmanjšal, to problematizirala, ampak menim, da bi se to dalo narediti še malo bolje, kot smo takrat zastavili, na samem začetku, ko smo delali to spremembo izplačil OMD. Kako pa se vam zdi v Sloveniji urejen status kmeta in zakaj menite, da se vedno manj mladih odloča, da nadaljuje s kmetovanjem? Gospod Slemenšek. Tu pa vidimo en problem. Prvo kot prvo je to razdrobljenost kmetijskih površin, premale površine, sistem zakupnih novih glede skladove zemlje je tudi narobe opredeljen. Bi mogle biti tudi drastične spremembe. To je prvo, kar je, da bi jim dali možnost, da bi se lahko širili, da bi se lahko povečvali do spet določene meje. Ne? To se moramo vedeti. Glede teh skladovih zemljišč so razne narobe interpelacije oziroma predlogi, pobude, kako bi se naj pač delila. In tudi premalo podprti so. Ne. Je pa tak, da če se vidi, da danes, ne vem, nekdo, ko hodi v službo, zasluži 1500 evrov ali pa 1000 evrov kot skladišnik, nekdo, ko ima 10 hektarjev zemlje, ne vem, pita 10-15 pitanco, ne, od pitanca ti ostane 300 evrov, pitalna doba je 300 ali pa rečemo 400 evrov, pitalna doba, da tega pitanca ti od nakupa košta 1000 evrov, pri zakolu zdaj, ne vem, je 1500, 1700 evrov, ne vem, voga, to bi znal ti boljše razložiti, ostane 600 evrov na pitalno dobo, ampak to je pitalna doba, ne vem, leto in pol, se pravi, je treba dve sezone pokusiti, dve sezone pospraviti in dati not. In pri 15 pitancih smo mi kje? Ne? In če to delimo na mesečno in plus stroški in vse ostalo, boljše je to službo. Gospod Voga, pa imate kmeti bolniške, kaj se zgodi, če zbolite, imate dopuste? Bolniška dopust na kmetiji ni. Dokler lahko migaš, moš delati. Ne? Naprimer, borimo se tudi za da bi kmet lahko si privošil vsaj neki dopust. Vem, da tudi iz mojih strani, iz otroštva. V 7. razredu sem prvi šel za 3 dni staršova na morje, ne? Ker drugač ni bilo izvedljivo, ker sta delala na kmetiji. To bi mogli nekaj na tem reči. Sicer kmet, tako sem rekel, način življenja, samo vsejen bi mogli nekaj prisluhniti, ker če gledate, koliko imamo mi enih določenih zdravih ljudi na tako imenovani socialni, ne, 650 evrov dobi tu nekje podpore, kmet pa se ne more enega dobiti, da bi mu tistih par dni dobesedno žvat futru. Ne. To je definitivno kriva država, podpiranje, kako bi se rekli, na gozjanskem lenuhu. Kmetje se pa
uničuj vse, dokler se boš lahko. Ne. Zdaj, kar se tiče pokojnik, vse vemo. Na pokojnino nam država so, pri plačovanju so teh prispevkov, nam država subvencionira določen delež, ampak zdaj so neke tete pokojnine skladili, drač pa imamo ogromno kmetov, ko ima po 200-300 evrov pokojnine za ne 40 let delovne dobe, ampak cel življenje. Ker kmet moramo vedeti, vsi enkrat 10-12 let star, ti mora, ti že delovna doba teče. Sprašamo se, naprimer, dva zakonca, vsak po 300 evrov penziona, a sta zmožna skrbeti s tem na starost? Lahko greta v dom? Ne morata. Če nimata potomcu, če nimata nasledniku, je to nemogoče. Ja, to je res žalostno. Sedaj pa smo že pri koncu oddaje in za konec prosim še vsakega izmed vas za zadnji komentar, morda želje na svete tej vladi in kako, da se zaščiti slovenskega kmeta, ker kot smo ugotovili tekom oddaje brez kmeta, ne samo, da ni hrane, mislim, da Slovenci včasih pozabimo, da kmetje skrbijo še veliko več kot za hrano, tudi na primer za urejanje gozdnih poti, omenjeno je bilo, da je potem lepo, ko gremo v hribe oziroma na sprehod. Tako da, če začnemo z vami, gospod Podgoršek. Ja, slovensko kmetijstvo v tem trenutku zagotovo rabi intenziven dialog in ne zgolj na nivoju pogovarjanja, ampak tudi realizacije dogovorenega. Intenziven dialog ne zgolj kot floskula, ampak z jasno namero, da se želimo skupaj odločiti o naši skupni prihodnosti. In tukaj menim, da je, da ima tudi aktualna ministrica malo zadrege, ne? Ona je bila vendarle prvo podpisana pri poslanskem zakonu, zakonu o kmetijsko-gozdarski zbornici, ki je prišel v državni zbor čisto po politični ravni, brez dialoga, brez usklajevanja z deležniki in tako naprej. In tukaj bo morala verjetno postoriti zelo veliko, da bo verjetno kmečke organizacije vendarle verjele, da si želimo resnično ta dialog speljati. In z dialogom, z vključevanjem in z realizacijo sem prepričan, realizacijo dogovorjenega sem prepričan, da bo tudi slovenskemu kmetu in kmetijstvu v bodoče lažje. Gospod Slemenšek. Jaz bi pa drugače, jaz pa ne bi, ne vem, zaključni govor naredil, jaz bi pa gospoda Podgorška vprašal, če bi bil on naslednji minister slovenskega kmetijstva, kaj bi on spremenil? Hvala za vprašanje, ampak se bojim, da nam časa zmanjkuje. To je za naslednjo oddajo, ja, ampak da se spremeni zelo veliko. Nekaj teh stvari sem že nakazal v mojih nagovorih. Mislim, da v Sloveniji rabimo eno tako resno zapisano, tudi zakonsko normo pravice do kmetovanja. Mislim, da v Sloveniji rabimo aktualno, takojšen začetek strateških pogovorov, pogovorov za pripravo strateških usmeritev, kam si slovensko kmetijstvo na posameznih območjih sploh želi. Tudi sam, ko sem bil minister, ko smo delali strateški načrt, je bilo eno mojih ključnih vprašanj. A mi vemo, kam sektori želijo jeti? Koliko novih rastlinjakov, koliko novih namakalnih sistemov in tako naprej? Mislimo, da vemo. No? Okay, skupaj, potem smo si zelo pomagali z nevladnimi organizacijami, da smo malo te stvari utirali. Tukaj nas čaka, jaz mislim, da bi mogli ta trenutek začeti delati nov strateški načrt. Da nismo na koncu časovni stiski, mi smo imeli zaključek pogajanja na nivoju Evropske unije konec junija. Do decembra smo morali istega leta oddati strateški načrt komisiji. Torej, ni problem, ko se mi pogovarjamo o splošnih floskulah. Podpiramo vsi vse, ne? Od znanosti, kmete, gorske, nižinske, ko ne govorimo o denarju. Strateški načrt je pa ključen del strateškega načrta je pa razdelitev sredstev. Tukaj je bila pa vojna, ne? Za denar, ker je logično, legitimno, jaz tega ne osporavam. In prav je tako, da se vsak dobori za svoj del. Ni težava. Ampak zato je treba tukaj pravočasno pristopiti, strateško pogledati. Mi imamo zadnjo resno strategijo, imamo še od prvega ministra Ostrca, ne? V Sloveniji. Torej, tukaj nas čakajo te ključna vprašanja. Pa da ne bomo predolgi, mislim, da so to neki ključnih zadev, ki bo dolgoročno najbolj pomagalo prihodnosti, ker se bomo odgovorili, kaj želimo, potem bomo pa tudi najdel pot, kako do tja pridati. Ne? Točno tako. Za konec je gospod Voga. Je še vam eno vprašanje za vas, gospod Voga. Potem pa moramo res zaključiti, tako da ne hitro. Zdaj je ta malo bolj politično. Kako bi
slovenski kmet imel svojega predstavnika v parlamentu, tako ko so manjšine, mačarska, italijanska. Ja, tukaj je zelo zanimivo vprašanje, se strinjam, ne? Za enkrat zakonske podlage, da imeli prav po sistemu manjšinske vlade, manjšinskih poslancev nimamo, ne? Tukaj mislim, da je naša druga priložnost, ne? Pred nami so tako evropske volitve, ne? V letošnjem letu, ne vemo, kdaj bojo državnozborske, ok, tudi če bodo 2026, ne? Smo mladi, bomo imeli svojega predstavnika, če se bomo aktivno lotili tudi naše pravice, ne bom rekel dolžnosti, pravice, jedne volitve in izbrati tiste predstavnike, ki jim verjamamo. Ne? Na zadnje tudi predstavnike v zbornici volimo proti jeseni v letošnjem letu. Ne? In s tem, da imamo od 110 tisoč članov v zbornici volilno udeležbo 67 tisoč, ne? S tem imamo resen problem. Ne? Najlepša hvala, da ste prišli, da ste se mi danes pridružili v studiju in da smo spregovorili o tej zelo pomembni temi. Hvala. Hvala. Hvala lepa. Drage gledalke in dragi gledalci, vam pa najlepša hvala za spremljanje nosojšnje oddaje. Spremljajte nas tudi naslednjo nedeljo ob 8. zvečer, ko bomo spregovorili o zunanji politiki. Najlepša hvala in lahko noč.